Sledi torej nastop plesne skupine, kot smo slišali, nad hudih fantov, od katerih lahko pričakujemo samo še več in še boljše. Dame in gospodje, maestro! Americano, come da vene in cave di I love you. Pošasti iz omare, ha? Plesna skupina Maestro! Americano. Ja, to. Ja, se s tem kaj voste pomeni. Op. Ova. Ja. I'm surfing, man, I'm surfing, it's awesome. Čakaj, kako gremo? Gremo nazaj. Daj, gremo nazaj. Dobro. Dajmo se pokazati še enkrat na odru. Plesna skupina Maestro!
Bada bim, bada boom. Americano. Kako ste, vredi? Zmatrani. Od tudi najbrž od vaje, koliko časa ste vadili za eno tako točko? Kar dolg. Moramo reči, da smo zadnje tri tedne predvsem posvetili temu šovu in upamo, da nam je uspel. Ne? Ja, meni se zdi, da se je videlo. Kaj pa? Ste sprejeli kakšne spremembe v zadnjem trenutku, glede na to, da ste videli, da ste se tudi All Dead uvrstili v finale? Ste se kje zbali konkurence? Ali? Imeli smo toliko dela z našo koreografijo, da dejansko raje nismo razmišljali o konkurenci, ampak se pa zavedamo, da je in plesna in pevska konkurenca zelo močna in zato smo vzeli ta izziv. Dobro je! Lepo ste se spoprijeli z njim, s tem se strinja tudi naša dvorana. Kaj pa pravi žirija? Branko, začnemo enkrat na tvoji strani. Jaz mislim, da ta nastop ni imel nocoj nobene konkurence. Opa! To je bila... Še zdaj mi ne gre v glavo, sedem vas je, bila je pa ena roka, en gib, eno telo, fantastično. Najlepša hvala, Branko. Lucien, bleščice, mogoče namenjene tebi. Jaz sem pričakovala, da bojo naredili en spektakl, ne? Ampak tak spektakl, mislim, to ni res. To... Hvala. Popolno, a jih bi rekla samo tako, to je bilo ne samo kabaret, ali ples, ali hip-hop, ali kak, to je bilo briljantno, totalno. Hvala lepa, Lucien, in na koncu še... Brane. Jaz sem redko kdaj brez besed in zdaj sem skoraj brez besed. Fantje, vi ste sedem veličastnik. Če si kdo zasluži zmago, si jo zaslužite vi. Ja, najlepša hvala, žiri. Če bi radi...